Drage Dolenke, drage Dolenci, december je tukaj. Z Radija Krka vam pošiljamo najlepše možne želje. Jaz osebno pa vam Dolencem želim, da bi vas žena čim večkrat spustila ven na pijačo s kolegi. Naj vam v novem letu na obrazu vedno sije nasmeh in v srcu igra veselje. Jaz vam pa želim čim več zmag in rekordov. Čim več dobre glasbe in srečno v letu 2022. Dragi prijatelji Radija Krka, imejte čudovite praznike. Preživite jih s tistimi, ki jih najraje objemate. V novem letu pa vam želim ogromno drobnih sladkih trenutkov, ki delajo življenje čudovito, veselja, zdravja, sreče in seveda ljubezni. Nemčije imajo agencijo Karihta Šiht in sicer jemljajo samo tiste božičke, ki imajo več kot 120 kg. Tako da ti še boš malo počakal, medtem ko pa ti pa lahko greš že kar na šiht. V letu 2022 vam želim čim več magičnih trenutkov v družbi tistih, ki vam pomenijo največ. Z Nero pa si želiva Dolenjsko brez pokanja in čim več dobrih kavčev in dobrih priboljškov za brezdomne živali. Srečna Dolenjska! Upam, da ste že pisali Božičku ali pa vašim najdražjim napisali voščilnico. Jaz pa vam želim ene mirne in srčno doživete božične praznike, v letu, ki prihaja, pa vse dobro. Jaz vam pa v novem letu želim, da bi ob sebi imeli same dobre, pozitivne in nasmejane ljudi, takšne, kot jih imam jaz. Dolenjska, srečno 2022!